Pot kulturne dediščine Žirovnica je 10 km dolga krožna pot, ki povezuje rojstne hiše velikanov slovenske kulture. Največjega slovenskega pesnika, Franceta Prešerna, njegovega prijatelja, jezikoslovca in literarnega zgodovinarja Matija Čopa, pisateljev Frana Saleškega Finžgarja in Janeza Jalna ter spominski čebelnjak Antona Janše. Na virtualno pot nas bo tokrat pospremil kar sam Prešeren. Začnimo pri rojstni hiši pisatelja, znanega tudi po knjigi Bobri, Janeza Jalna, ki je takole napisal o Prešernu. In če bi se bil Prešeren tudi zmotil, ko je Krajncem lepša vremena napovedoval in bi ga čez stoletja ne bilo več, ki bi naš jezik govoril, Prešernov grob bi še tuji zanamci pleli in sadili na rože. Lep dober dan želimo sem skupaj v vasici Rodne na Gorenjskem, pod stolom, kjer se je rodil tudi eden velikih mož in sicer pisatelj Janez Jalen, avtor znamenitega romana trilogije Bobri. V teh Bobrih pisatelj opisuje zgodovine in del zgodovine Ljubljanskega barja in sicer Mostiščarje, Kuliščarje. No pa da ni napisal samo to, naj vam omenim še nekaj njegovih lepih zgodb, kot so naprimer njemu najljubša, Ovčar Markov, kateremu opisuje mladost svojega očeta, lepo okolje, kjer je sam odraščal. Ko je to prebral znani arhitekt Jože Plečnik, si je ogledal te stezice tega Marka in po ogledu zaupal Jalnu. Veš, še lepše je pa, kot si opisal. Bil je tudi scenarist prvemu slovenskemu celovečernemu igranemu filmu ali drugemu filmu na slovenskem nasploh Triglavske strmine. No, v tem filmu, naj omenim, kot posebnost nastopa tudi legenda alpinizma Joža Čop, po njemu se imenuje celo mogočna stena v severni steni Triglava, Čopov steber se ji reče. No in s tem Jožem je pisatelj Jalen tudi osvajal gorstva, saj je bil tudi izreden alpinist, bil skalaš, bil aljaževec. To so bili najboljši alpinisti tistega časa. No in seveda, kje je nastala ideja za ta film, kar na Kredarci. Tam so se našli prijatelji alpinisti Tominšek, Joža Čop, Badjura in se odločili, da te lepote tega okolja lepo posnamejo. Pisatelj je bil duhovnik po poklicu, ampak njegova skrita želja je bilo pisanje. Napisal je v enem svojem dnevniku. Odločil sem se za poklic duhovnika, da bi prost skrbi nad družino se mogel čim bolje ukvarjati z leposlovjem. Da bi pisal Slovencem zdrave besede življenja. No, druga verzija, ki pa je bila namenjena zvedavim dekličom, so ga pogostokrat spraševali. Ja, župnik, kako pa to, da se niste v ženoh ste tako fejst fund? Pa jim je odgovarjal, štrame, štramaste, kar pomeni nevedne nevednice, a naveste, da je Bog pod goran hodil, je ta prv ta fejst fante zase vzel, a všu se pa babam pustil. Premeščali so ga več ali manj, predvsem zaradi njegovega karakterja. Namreč Jalen je bil veseljak, zelo rad se je združil s prijatelji, somišljeniki, predvsem z literati. Ja, kje drugje pa, kot v kakšnih prijetnih vaških uštarijah. No in tam so nastajale različne teme, od literarnih pa tudi do političnih. No in seveda, ko je prišlo na ušesa njegovim nadrejenim, jim to ni bilo najbolj povšeči. In jasno, potem so sledile kakšna taka premeščanja, kjer mu tudi ni bilo najbolj povšeči, kot naprimer v Beli krajini v Črnomlju. Veste, tam je napisal eno zanimivo pismo svojemu nadrejenemu, v katerem ga je opozoril, da ga v Beli krajini ogrožajo dekline in da je tudi on krval pod kožo, mu je priporočil tritedenskega razmisleka. Ja, malo je kolebal Škof Jeglič, ampak s časoma se je vnesel, ko je razmislil, kakšen je pisateljev karakter in ga preventivno vrnil nazaj na Gorenjsko in sicer za 2 leti v staro Loko pri Škofji Loki. No, pisatelj Jalen je pokopan kar tukaj le zadaj za hišco v družinskem grobu. Velikokrat so ga prijatelji spraševali. Poslušaj, Janez, kje pa te jo zakopal, boš umrl? Pa jim je odgovarjal, od zibke do groba imam en skok. Zmotil se je morda za ne tri, ampak glede na to, da je bil lovec, mu je lovska občasno prav tako prav prišla. K
Kratek sprehod nas iz Rudin čez Pašnik pripelje v Doslovče, domači kraj Frana Saleškega Finžgarja. Finžgar je bil daljni Prešernov sorodnik in je leta 1939 svojo akcijo Prešernov dinar poskrbel, da so s pomočjo šolske mladine Prešernovo rojstno hišo preuredili v muzej, v katerega je z veliko verjetnostjo stopil vsak slovenski šolar. Vsestransko nadarjeni Fran Saleški Finžgar je odraščal v skromni kajžarski družini. Domačija je bila znana pod kalski obrti, s katero se je ukvarjal predvsem Finžgarjev ded Joža Ažman, znan tudi kot odličen pripovedovalec zgodb. Prav poslušanje zgodb v domačem zapečku je v mlademu Finžgarju že zgodaj prebudilo čut za pristen slovenski jezik, ki ga odlikuje v vsem njegovem literarnem opusu. Njegovo najbolj znano delo, zgodovinski roman Pod svobodnim soncem, pa še danes velja za enega največjih dosežkov slovenske literature in je svojo tematiko še kako aktualno tudi danes. Ali kot je nekoč dejal Finžgarjev pranečak dr. Janez Bogataj, nekatera Finžgarjeva dela so še danes aktualna, samo kulise so se zamenjale. Svetovit te je navdahnil, starešina. Vile so vas pospremile hrabri vojščaki, da ste pregazili močvirja, da ste preplezali gorska sedla in prišli do gradišča staroste mojega očeta Svaruna, ki vas zahvaljuje in pozdravlja. Jaz pa vas obenem tudi opozarjam. Oblaki so se potegnili čez naše svobodno sonce. Oblaki tako gosti, da jih morda ne predre več vesela luč. Ja, čeprav se oblasti v Bizancu še tako trudijo prikriti resnico, za sledmi na nebu so to potrdili že številni verodostojni viri. Ja, sledi niso namreč zgolj izbust iz aeroplanov, temveč mešanica tvarin znani kot chemtraili. Ja, z njimi nas zastrupljajo, ker se jim po končni Sloveniji nočemo podrediti. Številni vrači in šamani zatrjujejo, da s kem treli v naše ozračje spuščajo hude alkimistične coprnije, ki ustvarjajo dež ali sonce, kakor se onim v Bizancu pač zahoče. Pizgici. Ja. Povem vam, kaj se je pripetilo včeraj. Ja. Že na vse zgodaj prileti čez nas aeroplan iz smeri Bizanca, točno tam, od kjer sije sonce na vzhodu, natrese kratke kem trese in odleti. Ja. Ti se spremenijo v ovčaste oblake, ampak mi v sebi prosimo naše slovanske bogove in zahtevamo sonce. Oblaki se razkadijo in spet posije sonce, svobodno sonce. Ampak na to prileti spet en aeroplan iz druge smeri in položaj se ponovi. Nastane oblačnost, ampak s pomočjo naših notranjih prošenj znova posije sonce. Ampak zanimivo, da se bo vsod okoli na vse štiri smeri neba do kamor seže oko vidi oblačnost. Ja, samo tu pri nas, na obali Donave sije sonce, kar izgleda nekoga nekje, tam v Bizancu hudomoti. Zakaj sem to napisal? Zato, da se vsak zave, da je moč glede vsega tudi vremena v nas samih in da je ni zlobne moči, ki bi lahko premagala naše prošnje in želje za naravno vreme in naše skupno dobro. Ja. V sebi imamo neverjetno moč razstrupljanja na samih neba in narave. Ni pomembno, ali v to verjameš ali ne. Pomembno je, da za to prosiš, zahtevaš in deluješ na kakršen koli način. Obrni se k Perunu in prikliči Morano nad bizantinske zastrupljevalce. Ja, nadejam se, da boste mladci, ki vas popeljem v boj, pomendrali bizantince in pregnali oblak, ki se je obesil pred jasno sonce naših dedov. Naj nam sonce znova sije, jasno in svobodno. Pošli. Malce na levo, potem pa desno in smo že pri Janševem čebelnjaku. Anton Janša je tako kot France Prešeren odšel v širni svet na študij na Dunaj, kjer se je sprva učil risarske obrti, na koncu pa se je vrnil k svoji ljubezni do čebel in tudi učil čebelarstvo na cesarski čebelarski šoli. Njegov rojstni dan, 20. maj, je bil izbran za svetovni dan čebel. Ah,
smo že prispeli. Prebudil se je čmrl zgodnega spomladanskega jutra. Pretegnil je svoje premrle nožice, si pokrtačil mršev kožuh, pogladil tipalke in se pogledal v gledalo. Joj, nekam mršev je postal čez zimo in tudi pošteno mu je krulilo, jest bo treba. Razprl je svoja krilca, poletel čez travnik in pristal na češnji. Kako je dišalo po sladkem nektarju. Valjal se je z cveta na cvet, dokler njegov trebušček ni bil ravno tak kot regradova lučka. Potem je po obilnem zajtrku počival. Zdelo se mu je, da sliši rahlo brenčanje. Ohoho, tudi čebele so se prebudile, si je rekel čmrl. Kdo ve, če jim je ostalo, kaj medu od lanskega poletja. Poletel je na rob čebelnjaka. Pred vrati sta bili dve mladi čebelici. Letos sta bili prvič na straži in tako imenitnega gosta, kot je čmrl, še nikoli v življenju nista videli. Staknili sta glave in ugotavljali, le kdo bi to bil. Gotovo je pomemben, pa kako je lep, pa kako je velik. S takim gostom se lahko pogovarja samo naša kraljica čebela. In sta čmrlja povabili v čebelnjak. Kraljica je bila še rahlo dremava od zimskega spanja, ampak ko so ji napovedali gosta, se je hitro uredila in ga povabila k sebi. Pa tudi jedla ni še nič in naročila je obilen zajtrk. Čmrlju se je kar smejalo. In po zajtrku je čmrl pričel pripovedovati svoje zgodbe. Nekatere so bile resnične, nekatere so bile izmišljene, nekatere so se zgodile drugim čmrljom. Kraljica matica pa je poslušala z odprtimi usti in se na vso moč zabavala. In sploh ni ugotovila, da je minil že cel dan, ne da bi sploh ostala od mize. Ampak zvečer pa se ne spodobi gosta vršt ven iz čebelnjaka. Zato je povabila čmrlja, da je prespal. In naslednje jutro se je zgodba nadaljevala. Tako je šlo iz dneva v dan. Čebele delavke so bile vedno bolj zaskrbljene. Joj, če bo šlo tako naprej, bosta pojedla vse zaloge medu in umrle bomo od lakote. Temu bo treba narediti konec. Zvečer, ko je kraljica naročila sladki nektar, so čmrlju in kraljici v nektar zamešale koren sladkega dremeža. Zaspala sta kot ubita. In zdaj hitro čebele delavke so zbezale čmrlja iz čebelnjaka. Še ko je spal, je padel na mehko travo. Ampak to ga sploh ni motilo. Obrnil se je na drugo stran in spal naprej. Prebudila ga je jutranja rosa. Čmrl je takoj vedel, kaj se je zgodilo. No ja, si je mislil. Bilo je lepo, dokler je trajalo. Zdaj bo pa treba spet na delo. Kraljica matica pa se je zbudila s strašnim glavobolom. Ko je pogledala okoli sebe, je videla razdejanje. Vse se je lepilo od sladkega nektarja, vse je bilo polito, vse je bilo umazano, zaloge medu so bile skoraj prazne. Oj, kaj sem storila. In ustala je, čeprav je bila kraljica, in čisto sama vse pospravila, na koncu očedila še sebe, sklicala vse čebele in dejala, kaj takega se ne sme več zgoditi. Čmrlju je od danes naprej najstrožje prepovedan vstop v čebelnjak. Ampak kraljica in čmrl sta vseeno ostala prijatelja. Enkrat na leto se dobita sredi travnika, kjer plešeta, klepetata, si pripovedujeta zgodbe in potem gre kraljica spet delat v čebelnjak. Čmrl pa leti novim zgodbam in novim dogodivščinam naproti. Vas pa nove zgodbe čakajo na poslikavah panskih končnic na čebelnjaku Antona Janše na Breznici. Uh-huh.
Nas vodi dalje v Žirovnico, kjer se je rodil še en učenjak, jezikoslovec in bibliotekar Matija Čop. Čop je bil Prešernov velik prijatelj. Skupaj sta prehodila sicer kratko, a polno življenjsko pot. Skupaj sta sodelovala pri kulturnem udejstvovanju. Čop kot cenzor časopisa Kranjska čebelica, Prešeren pa kot pesnik, ki je v časopisu objavljal. Skupaj sta bila bitke v črkarski pravdi proti novemu črkopisju Metelčici in skupaj sta bila tudi tistega usodnega junijskega dne, ko je Prešeren v Trnovski cerkvi prvič uzrl svojo pesniško muzo Julijo Primic. No, pa vstopimo. To je rokopis, ki ga je pred približno 200 leti napisal izjemen učenjak Matija Čop. Tudi njegov najboljši prijatelj, dr. France Prešeren, je v njem dejal, da je velikan učenosti. Ga je posebno nekoč ošvrknil z zabavljivim zapisom, ki pravi: "V Ljubljani je dihur, ki noč in dan žre knjige, od sebe pa ne da nobene fige." Še en znamenit Žirovničan, Aleksander Mešok, pa vam bo kar s pesmijo pokazal kraje, ker so nekoč ustvarjali naši slavni rojaki v Žirovnici. V Žirovnici, tam kjer veter ponori, ko se bela zima v pomlad topi. Venecije vasi, tik pod karavankami, ki so vrh Parnasa v vsej Sloveniji. V Mostah mati so doma, so rodili kersnika, v Žirovnic pa stoji hiša Čopova. Prežemca je Janševa, doslovče od Finžgarja, od neva so Janova, vsake žitve vajena. A na sredi tih poti vrba Dragava stoji in Prešernu njega bi je požila gnala kri. Je požila gnala kri. U Žirovnici, tam kjer veter ponori, ko se bela zima v pomlad topi. Venecije vasi, tik pod karavankami, Parnasa v vsej Sloveniji. Ko zvonovi zazvone, se vasice prebude, posejane po dvore, nova zgodba se začne, ki bo zrasla pred očmi, nova pesem novih dni, med kozovci, lipami, brazdami, zoranimi. Toplo sonce jo zbudi, trdna roka jo zvoji, bela znoj da moči, reka solzja napoji. Reka solzja napoji. U Žirovnici, tam kjer veter ponori, ko se bela zima v pomlad topi. Venecije vasi, tik pod karavankami, ki so vrh Parnasa v vsej Sloveniji. France Prešeren, pevcu. Kdo zna noč temno razjasnit, kitare duha? Kdo ve kragulja odgnati, ki kluje srce,
od zore do mraka, od mraka do dne. Kdo uči? Izbrisat spomina nekdanje dni. Brezu prihodim odzeti spred oči, praznoti ubežati, ki zdanje mori. Kako biti hočeš pojet in ti pretežko jo prsih nosit, ali pekel ali nebo. Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Vaške poti iz Žirovnice vodijo 2 kilometra oddaljeno vrbo, kjer se je rodil France Prešeren. Doma se je že zgodaj učil branja in pisanja pod strogim očesom mame Mine, ki je v sina polagala velike upe. Prešernovo življenje za današnji čas ni bilo dolgo, a vendar je bilo zelo plodovito. Prešeren umre 8. februarja 1849 v Kranju in za sabo pusti dragoceno dediščino za Slovence in slovenski jezik. Pozdravljeni, nahajamo se v Prešernovi rojstni hiši, v prostoru, ki se imenuje Hiša. No, za to mizo so se Prešernovi otroci v tistem času učili brati, pisati slovenskega jezika. No in kasneje so tudi na teh klopih tukaj zadaj, zaspali se, te klopi so bile njihova postelja. V tistem času mali France prav gotovo ni razmišljal o tem, da bo postal pesnik in kasneje, tako kot je zapisal v glosi, živel in umrl brez denarja. Glosa. Pesniška oblika, ki govori o pevcu, pesmih in odnosu do sveta. Le začniva. Pri Homeri, prosu reva, dni je stare, mrso vidja, pontu tare, drugih pevcu zgodbe beri, nam spričuje Alighieri. Kako sreča pevca udarja, nam spričuje ta pisarija, Luzijade, Don Quixota, kakošne Parnasa pota, slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kaj Petrarko, kaj nam tasov pevcov treba, je prijetnih. Slišim od butic neokretnih, prašac danih prednih časov, komor mar prijetnih glasov, pesmi, ki pojo Matjaže, boje okrog hrvaške straže, mar Karpevec, pevilerije, mar čebelce, roji, šteri, kranec mojemu osle kaže, slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kranec mojemu osle kaže, pevcu vedno sreča laže. On živi, umr je brez narja. Slepi, kdor se s petjem kvarja, kranec mojemu osle kaže, pevcu vedno sreča laže. On živi, umr je brez narja. Slep je. Slep? Slep je. Ampak. On živi, lani je slepar starino, še prodajal, nosil škatle, meril platno trak na vatle, leto skupi si grašino, ma ne gre pevec v daljno kino. Še naprej se pot mu kaže, nej si stinto prste maže, nej ljubezen si obeta, vneti lepega dekleta. Pevcu vedno sreča laže. Vendar peti, on ne jenja, grabte denarje v kup gotove, kupovajte si gradove, v njih živite brez trpljenja, makoder se ne bo razpenja, grad je pevca brez vratarja, v njih zlatnina, čista zarja, srebrnina, rosa trave, s tem posestvom brez težave. On živi, umrje brez denarja, slep je, kdor se s petjem kvarja, kranec mojemu osle kaže, pevcu vedno sreča laže. On živi, umrje brez narja. Ampak. Slep je, kdor se s petjem kvarja, kranec mojemu osle kaže, pevcu vedno sreča laže. On živi, umrje brez narja. Slep je. Slep je. On živi. In tukaj je zaživel. V vrbi, rojstni vasi domači. Taki postelji in taki le igrači. In se razvil v nekaj največjega, kar lahko. Yes. Super mix glosa. Fresh. Za 2021. You suck us!
France Prešeren, kam? Ko brez miru okrog divjam, prijatelji vprašajo me, kam? Prašajte raje oblak neba, prašajte raje val morja. Kadar mogočni gospodar okrog drvi, jih sem trtja vihar. Oblak ne ve in val nekam, kam nese me obup, ne znam. Samo to znam, samo to vem, da pred obličje nje ne smem. In da ni mesta vrh zemlje, ker bi pozabil to gorje.